aktivnih podatkov o bolezni COVID, ki je ena najhujših groženj človeštvu v zadnjem stoletju. In zaradi tega smo dejansko v izjemno kritični situaciji, kajti naš zdravstveni sistem deluje na robu zmogljivosti in v izjemno težkih okoliščinah, ki jih verjetno ne pozna nobeden od nas, ki že delujemo nekaj desetletij v zdravstvu. In na voljo imamo zgolj in samo preventivne ukrepe. Nimamo učinkovitega zdravila, nimamo še vakcine, zato nam ostane dejansko samo preprečevanje te hude bolezni. In ti preventivni ukrepi so seveda odvisni od našega obnašanja. Vsak posameznik lahko prispeva k temu, da zajezimo epidemijo ali pa pustimo prosto pot in s tem tvegamo tisoče življenj. In za doseganje teh ciljev moramo sodelovati vsi. Predvsem imajo pomembno vlogo tukaj sredstva javnega obveščanja, mediji in kot sem že povedal, vaš glas seže v poslednjo vas in preko medijev mi lahko osveščamo in izobražujemo širšo javnost. In v prvi fazi epidemije so mesta mediji odigrali izjemno pomembno vlogo, na kar je sledilo neko zatišje oziroma so se začeli pojavljati dvomi, lažni preroki, ki so začeli dvomiti v resnost epidemije, ki so žal tudi nekateri naši kolegi zdravniki navajali, da COVID pomeni minoren zdravstveni problem, da gre za zaroto in so začeli dvomiti v smiselnost preventivnih ukrepov. In tudi en del politične opcije se je opredeljeval proti ukrepom, tudi v zadnjem času, ko je epidemija v najširši razsežnosti pohodu, se pojavljajo celo ustavne obtožbe, ali so vsi ti ukrepi dejansko smiselni in ali ne gre za kratenje ustavnih človekovih pravic. Vendar je nedopustno, da te ocene podajajo laiki, tudi in pa seveda nekateri naši kolegi, ki je najbrž v ospredju bodi si enim politični prestiž, drugim pa lastna promocija. Kajti stroka ima kljub nekaterim nejasnosti v zvezi z COVID-om zelo dodelana in jasna stališča, ki temeljijo na preverjenih in številnimi študijami podkrepljenimi dejstvi. Izjemno veliko študij je v zadnjega pol leta prišlo na dan v najuglednejših revijah svetovnih in vsi po vrsti ugotavljajo, da so ti ukrepi, vključno z omejevanjem gibanja, pa tudi nošenje mask, edin učinkovit možen način preprečevanja epidemije. Zato prosim, poslušajmo stroko. Stroka ima dovolj jasnih podatkov, da dejansko lahko epidemijo samo na ta način preprečimo. In stroka je enotna, kljub nastopom posameznikov, zdravnikov. Upam si trditi, da jih je tem manj kot 1%, ki pač brez strokovnih podlag sporočajo neresnice, dvome o COVID-u. Verjemite, da je stroka želi podati enotno sporočilo o tej bolezni, temu je namenjena tudi ta konferenca, kajti vsa sporočila, ki ne temeljijo na strokovnih dejstvih, menijo zavajanje javnosti in zato se pojavlja tudi vprašanja, ali je stroka enotna, ali so ti ukrepi smiselni. Zato prosim tudi vse medije, da več prostora date strokovnim stališčem. Žal se je dogajalo v preteklosti na raznih okroglih mizah, da so tisti, ki so nasprotovali ukrepom in govorili o COVID-u kot nekim minornem zdravstvenem problemu, imeli
toliko prostora v mediju kot tisti, ki predstavniki stroke, ki so tudi na lastni koži doživeli to kugo 21. stoletja. Torej, želim, da ta konferenca prenese čim več objektivnih sporočil javnosti in da poskušamo javnost informirati, o tem prepričati, da varujmo lastno zdravje, pa tudi zdravje drugega. Hvala. Najlepša hvala. Besedo predajam dr. Božidarju Volču, predsedniku Komisije Republike Slovenije za medicinsko etiko. Njegova tema je etični vidiki ravnanja zdravnika v izrednih razmerah. Hvala lepa za besedo in vsi lepo pozdravljeni. Epidemija COVID-19 je običajno delo zdravstva v Sloveniji, ki je usmerjeno v zadovoljevanje oziroma reševanje zdravstvenih težav posameznikov, preusmerila v to, da rešujemo z protiepidemijskimi ukrepi pravzaprav tudi zdravje družbe. S tem se nam odpira vrsta etičnih vprašanj in izzivov, tako na eni kot na drugi strani. Ko govorimo recimo o skrbi za bolnike, ki imajo COVID-19, nas vse bolj skrbi njihovo število in pojavljajo se tudi vprašanja, kako pa naj ravnamo v primeru, če bi se zgodilo, da bodo postelje zmanjkali, da bodo respiratorji zmanjkali in še kaj drugega. Pri čemer je pa glavni problem, na katerega tudi Komisija za medicinsko etiko je že opozorila in opozarja, pomanjkanje ustrezno izobraženega kadra, zaradi tega, ker je pač zdravnikov in sester tudi iz dneva v dnevo manj, že itak so imamo zdravstvenih kadrov premalo. O virusu pa pravzaprav še ne vemo toliko vsega, da bi se proti njemu lahko zelo natančno borili. Vemo pa nekaj. Namreč, da ko še nismo bolani, ko bolezen še ni izbruhnila s svojimi kliničnimi znaki, smo že prenašalci. In tako je, so prenašalci lahko bolniki, preden zbolijo, kakor tudi zdravniki in zdravstveniki, ki delajo v zdravstvu, pa ravno tako zbolevajo in vidimo, da jih je z dneva v dan manj. Zaradi tega je etično vprašanje, kako ravnati z bolniki enakovredno etičnemu vprašanju, kako obravnavati zaposlene v zdravstvu, da bodo v tako velikih obremenitvah lahko kolikor mogoče dobro delali in da bi dosegali ob najmanjšem tveganju za bolnike največji učinek. Zdaj, to je ena stvar. Na drugi strani pa se mi zdi, da smo nekoliko pozabili na vse tiste, ki niso zboleli COVID-19, pa težko pridejo do zdravstvenih uslug, ki jih pa seveda nujno potrebujejo. Tukaj menim, da se odpira, da epidemija predstavlja tudi neko priložnost, ne zgolj obremenitev, in sicer priložnost iskati nove rešitve, kako ljudem v primarnem in sekundarnem zdravstvu z zdravstvenimi potrebami pomagati tudi v času epidemije. Mislim, da tukaj bi lahko samo zdravstvo naredilo malo več. Po drugi strani bi pa glede tega, da nekateri kolegi to nujno potrebo po enovitem pristopu k reševanju problemov, s katerimi se srečujemo, slabijo s svojimi stališči, ki so, kot je rekel predsednik, strokovno povsem nepreverjeni in to se da tudi dokazati, pa v javnosti dobijo veliko takih, ki jim verjamejo in celo na spletnih straneh so razni pozivi. Ravno danes sem dobil en poziv, da ne pošljem naprej eno ugotovitev nemških patologov, da COVID-a pravzaprav, da smrt za COVID-om povzroča bakterija, ne pa virus in podobne nesmisle. Tako da jaz menim, da bi pri omejevanju
razširjanja takšnih netočnih informacij v javnosti pomagala tudi javno objavljena stališča razširjenih strokovnih kolegijev in zdravstvenega sveta pri Ministrstvu za zdravje, ne samo recimo mi na tele konferenci zdajle, ki smo. Potrebno je, da skupaj stopimo in da take informacije skušamo kolikor mogoče preprečiti. Ali da končam, tako kot je potrebno preventivno ukrepanje za omejevanje širjenja koronavirusa, tako je potrebno tudi preventivno ukrepanje za omejevanje širjenja takih nepreverjenih in škodljivih novic. Toliko bolj žalostno je, če to delajo tudi naši kolegi. Hvala lepa. Najlepša hvala. Besedo predajam profesorju dr. Alojzu Ihanu, predstojniku katedre za mikrobiologijo in imunologijo, ki nas bo seznanil resnica o COVID-19, fikcija, zarota ali epidemija z neslutenimi posledicami in predstavil forum stališč Slovenske medicinske akademije. Ja, dober dan. Torej, me slišite? Slišimo. Okay. Torej, pri vsakem pomembnem pojavu, kot je nedvomno COVID, seveda se je nujno, da se začne v družbi veliko govoriti, ker je pač to ni medicinski pojav, to je družbeni pojav, zaradi tega, kako vpliva na družbo. In vsi taki družbeni pojavi potem nujno sprožijo oblikovanje različnih stališč in povsem logično je, da so marsikatera od teh stališč povsem laična, marsikatera od teh stališč nasprotujejo spremembam, ki jih je epidemija prinesla. In to smo videli recimo od pomladi naprej, ko se je normalno oblikovala cela paleta stališč, ali je virus, ali ni virusa, to mislim predvsem laičnih stališč. In ta stališča pravzaprav startajo na uspeh, ki ga imajo na družabnih omrežjih. Torej, če neko stališče doživi aplauze na družabnih omrežjih, potem je to dober test, da je treba tako stališče nadgrajevati, namreč za tiste, ki ta stališča delajo. In tukaj jaz niti ne bi, kar se tiče teh laičnih stališč, se toliko zgražal nad producenti stališč. Bolj pomenljivo je, da če ima neko tako popolnoma neznanstveno stališče velik uspeh, to kaže na neko dojemanje epidemije v smislu, da veliko ljudi bi rajši po svoje obvladovalo virus. Se pravi, ne tako, kot pravi stroka, ampak to pomeni, da je večini ljudi bližje, da ko bo prišla okužba, bodo pa že delali, kot bodo sami izbrali. In točno to se vidi zdaj, ko je pravzaprav epidemija postala neobvladljiva. Karkoli si mislimo, ampak trenutne številke so take, da smo pravzaprav prepuščeni nekemu viharju kot barka na morju. Takoj, ko številke okuženih pridejo preko 1%, je pravzaprav nemogoče zadržati epidemijo zunaj bolnišnic. In že zdaj imamo povsem jasno, da bolniki, ki pridejo v bolnice zaradi povsem drugih razlogov, odidejo z bolnic za COVID-om. Kar pomeni, da ta obseg epidemije nam pravzaprav kaže, da smo doživeli neuspeh v nekaj bistvenih zadevah, ki se tičejo nekako jemanja te epidemije resno pri ljudeh. In ena od neresnosti je naprimer to, da ljudje pravzaprav vejo, da so okuženi, pa pravzaprav
zaradi neprijetnosti, ki jih prinaša karantena, pravzaprav tajijo okužbo. Torej, se grejo po svoje obravnavati virus, tako kot so, kar pomeni, da sprejmejo enega od mitov, ki jim najbolj ustreza in zaradi tega se do virusa obnašajo, da naprimer, čeprav v družini vsi kašljajo, imajo neke temperature, živijo v bloku, ne bodo poklicali zdravnika, ampak bodo lepo po svoje hodili po nakupih, se držalno vznoter in podobno se dela tudi, torej ljudje so tudi pod vplivom teh medijskih stališč začeli izbirati izključno rešitev, ki ustreza njim samim. Torej, če ljudje presodijo, da jim viroza ne bo kaj bistveno povzročila, preprosto kar precejšen del ljudi preneha misliti na stanovalce istega bloka in se pač obnašajo kot, da niso oni tisti, ki trosijo virus. In zelo podobno se dogaja v službah in zaradi tega imamo seveda današnje stanje epidemije, ki milo rečeno ni dobro. No in potem malo večji problem, to so že moji predhodniki opozarjali, malo večji problem so stališča zdravnikov. Pravzaprav je pri tej epidemiji me je najbolj presenetilo, da pravzaprav lahko zdravniki dajo nekatera stališča, ki so popolnoma v nasprotju s stroko in ob tem je med to epidemijo celo zginil strah, da bo zbornica sprožila postopke. Ker kolikor jaz vem, če bi podobne zadeve se dogajale recimo 5 let nazaj, ko ni bilo toliko teh ekscesnih mnenj zdravnikov, bi zbornica zelo hitro pravzaprav poklicala take zdravnike na zagovor, kar je normalno. Ampak očitno je ta epidemija tako spremenila neke kriterije in tudi neke operativne zmožnosti institucij, kot je zbornica, da se pravzaprav na taka popolnoma nestrokovna stališča niti več ne odreagira tako, kot bi bilo verjetno nujno, torej z nekim pogovorom z takim kolegom in potem z določenimi ukrepi, ki bi kolega izobrazile, da ne bi v javnosti pisal ali pa razširjal neumnosti. No, seveda pa epidemija sproža tudi veliko nekih vprašanj, na katere pa tudi najbolj dobronamerni kolegi pravzaprav ne znajo odgovoriti, kajti moramo vedeti, da je ta epidemija eno zelo ozko mikrobiološko področje in pa infektološko in naenkrat se pravzaprav vsi zdravniki pa cela javnost ukvarja z nečem, s čemer se je še pred enim letom v Sloveniji ukvarjalo mogoče 5-6 ljudi. In seveda vsi razpravljajo o taki stvari in zaradi tega se mi je zdelo pametno, da naredimo en forum, kjer bomo pa odgovarjali tudi dobronamernim kolegom, ki jih nekatere stvari, ki jih zasledijo v člankih ali pa v mnenjih, ki jim sprožajo vprašanja. In zaradi tega, naprimer, tipično tako vprašanje je tukaj, mislim, da par dni nazaj me je ena kolegica poslala, da je v nekem članku zelo ugledne ameriške revije iz
iz leta 2008, da je zasledila, da pišejo o, o SARS-u COV-1, COV-2 in pa COV-3. Seveda, in je rekla, da kako, kako si lahko to razlagam, če, če vemo, da je bil virus odkrit šele decembra lansko leto, medtem ko je tukaj pa jasno v članku napisan, da gre za COV-2 in pa so COV-3, se pravi nekaj, česar še ni kot virus. In seveda kot mikrobiolog, ki je vajen brati metodologijo, ni težko potem prebrati v članku, da ta COV-1, COV-2 pa COV-3, da to niso virusi, ampak so sam genski segmenti od tega klasičnega SARS-a, ki je bil odkrit leta 2004, namreč skupina raziskovalcev se je pač je poskušala, kako virusne genske fragmente ustavljati v bakterijske plazmide in med temi genskimi fragmenti so zbrali tudi tri od SARS-a, ki je bil odkrit 2004 in so jih slučajno poimenovali kot COV-1, COV-2, COV-3. Seveda ti raziskovalci niso mogli vedeti, da bo čez, da bo leta 2019 COV-2 postal sinonim za virus, ki povzroča epidemijo. Torej, v tem primeru gre pri COV-1, COV-2, COV-3 za genske fragmente, ne za viruse, medtem ko gre pri zdajšnjem, medtem ko gre pri SARS-CoV-2, gre pa za virus cel. In seveda sem bil zelo vesel, da se je kolegica v tem primeru obrnila name in da ni začela stvar razpošiljati po Facebooku, ker bi seveda takoj nastal grozd čudnih sporočil, ki, da je bil ta virus pravzaprav že leta 2008 objavljen. Kar, in prav gotovo ne morem zameriti nobenemu kolegu ali pa kolegici, ki ni mikrobiolog, da iz materialov in metod tega članka ne more razbrati, zakaj je pravzaprav šlo. Zato, ker je to dejansko pri takih raziskovalnih člankih, moraš biti vajen brati članke, da to lahko razbereš. No, podobno je, naprimer, mi je kolega, družinski zdravnik, mi je pisal tudi ne, prav nedavno nazaj, vse takih pisem dobivamo ogromno, seveda, mi je pisal, da so ga kolegi opozorili na članek, kjer piše, da bolniki za težko obliko SARS-a, da imajo protitelesa proti interferonu gama, proti interferonu tipa 1. No in seveda ta članek smo med kolegi, ki se ukvarjamo pač z imunologijo SARS-a, smo nekaj tednov nazaj že ga navdušeno brali in ta članek pravzaprav je povedal, da pri neki manjši skupini bolnikov, ki zbolijo za težjim COVID-om, da pri teh bolnikih, da so opazili okvaro interferon 1 sistema, ki sicer služi proti virusni obrambi. Z drugim besedam, če ima bolnik okvarjen interferonski sistem, bodi si genetsko, bodi si zaradi avtoprotiteles proti interferonu, bo dobil težko obliko COVID-a. To seveda ne bo,
To je seveda zanimiv članek. Ta članek ne bo rešil problem COVID-a, ker je seveda veliko raznih genskih motenj, ki naredijo slabši odziv na COVID, ampak večina ljudi pa nimajo teh genskih motenj. Vendar je kolega me opozoril, da se je začel ta članek povezovati z cepljenjem proti gripi. Namreč, od nekod naj bi se temu članku prilepilo, da cepljenje proti gripi lahko povzroči nastanek protiteles proti interferonu, in v tem kontekstu naj bi ta članek pravzaprav dokazoval, da bi bilo cepljenje proti gripi nevarno, ker bi lahko poslabšalo potek COVID-a. Kar seveda absolutno ni res, nikjer v tem članku to ne piše in nikjer ne piše, da bi cepljenje proti gripi, v nobenem članku ne piše, da bi povzročilo pravzaprav nastanek avtoprotiteles proti interferonom. Podoben članek, oziroma spet članek, ki se tudi loteva cepljenja proti gripi, je članek tukaj enega mehiškega profesorja. Ta mehiški profesor je pravzaprav usporejal države glede na to, kakšna je njihova cepilna politika za gripo, torej kakšen delež prebivalstva nad 65 let je cepljen proti gripi, in je potem to primerjal z umrljivostjo za COVID-om v pomladanskem delu epidemije. In seveda dobil je asociacijo, da je tam, kjer je bilo več cepljenja proti gripi, je bila tudi umrljivost za COVID-om večja. Ampak kot rečeno, to ni bila statistika na posameznih bolnikih, torej to ni bila statistika konkretnih ljudi, da bi primerjal ljudi, ki so dobili COVID, pa so bili cepljeni proti gripi, pa ljudi, ki niso dobili COVID, pa niso bili cepljeni proti gripi. To je bila samo primerjava dveh parametrov merjenih za cele države. In zaradi tega seveda to tak članek ni nič drugega kot neka zanimiva asociacija, in pa seveda nikakršen dokaz, da bi cepljenje proti gripi povzročilo večjo smrtnost za COVID-om. To so trije primeri, ki so se nabrali v zadnjem tednu, in se mi zdijo taki, da je vredno, da se kolegom, ki imajo tako vprašanja, da se jih opremi z interpretacijo, ki jo pač tisti, ki se ukvarjamo s tem, lahko naredimo v 5-10 minutah, medtem ko zdravniki, ki pa niso vajeni brati takih člankov, lahko pa dejansko pridejo v dvome. In zaradi tega se mi je zdelo, da je to še najboljši način, da se na pozitiven način kolegom pomaga v njihovih strokovnih stiskah, pač iz razloga, ker je COVID ni več stvar infektologov pa mikrobiologov, ampak je postal stvar čisto vsakega, zlasti pa čisto vsakega zdravnika. Alojz, David, torej prav lepa hvala, mimogrede, za to fantastično spletno stran na naši akademiji, ki upam, da jo bo čim več kolegov s pridom uporabljalo. Ampak oglasil sem se zdaj samo zato, ker ta tvoj dober primer neustreznega prikazovanja statističnih asociacij, vendarle brez nekega poskusa razlage s tvoje strani,
lahko samo sproži, bom rekel, nek nadaljen groz širjenja te novice, ker vemo, da cepljenje proti gripi na drugi strani je spet ena taka, nažalost, kontroverzna zadeva v družbi in vemo, da smo imeli v preteklih letih razmeroma nizko precepljenost proti gripi med zdravstvenimi delavci, če se upam, da zdaj ne bomo doživeli. Kaj je tvoja, recimo, ena taka razlaga, zakaj je temu tako, da države, ki imajo med starejšimi veliko precepljenosti proti gripi, imajo tudi večjo smrtnost pri COVID-u? Ja, te države so bolj urbane, ne? Torej, države, ki imajo večjo precepljenost proti gripi, so načeloma zdravstveno bolj urejene, je večji delež ljudi preko 65 let, ti ljudje živijo bolj v institucionalno, ker gre za urbane države in seveda COVID je bolezen, ki zlasti prizadene, ki je v prvem valu zlasti prizadel urbana okolja, torej od Italije, pa potem naprej Francijo in ta del Evrope, ki je pravzaprav izrazito urban. In ima seveda starostnike in te urejene države cepijo proti gripi, ampak seveda so imele vse skupaj tudi precejšno smrtnost za COVID-om, za razliko od manj urbanih držav, kjer jih je slabša urbanizacija ščitila proti taki epidemije v spomladanskem delu. Se pa seveda to očitno kaže, da se bo v zdajšnjem jesensko-zimskem delu temeljito spremenil. Torej, zdaj pravzaprav je epidemija toliko, da neurbanost ni več varovalka. To je najbolj vidimo na Sloveniji. Ne? Slovenija je izrazito slabo urbanizirana država, ampak naenkrat smo zaradi nekaj okoliščin v vrhu epidemije. Smem predlagati, da nadaljujem, imamo še dva uvodničarja, pa potem razprava. Najlepša hvala. Ja. Besedo predajam profesor doktorju Zlatku Frasu, strokovnemu direktorju interne klinike UKC Ljubljana, ki nas bo seznanil s posledicami posredovanja izkrivljenih informacij medijem o COVID-u strani zdravnikov. Izvolite. Ja, dober dan. Jaz bom seveda lahko svojo uvodno prezentacijo znatno skrajšal, ker je Lojze že marsikaj od tega povedal, kar sem se namenil uvodoma poudariti sam. In sicer jaz mislim, da je recimo ta tema, torej o tem, kakšen vpliv lahko imajo javno izražena mnenja zdravnikov, ki sodimo med poklice, ki jim javnost še vedno nekako najbolj zaupa, da je pravzaprav samo po sebi umevno, da imajo lahko bistveno večje, bodi si pozitivne ali pa negativne učinke, kot od marsikoga drugega. Seveda tukaj ne vključujem nekih javnih medijskih osebnosti, pa takih z milijoni sledilcev in podobno. Ampak vendarle, ob tem, ko se vprašam, zakaj je med kolegi tudi nekaj takih, ki take svoje dvome in, bi rekel, skepso do uveljavljenih ukrepov delijo z javnostjo, moramo upoštevati nekaj, bom rekel, okoliščin, nekaj zakonitosti, nekaj pravil. Dejstvo je, da ko govorimo o sodobni medicini, vsaj taki, ki je zavezana zahodna medicina, pa medicina razvitega sveta, kamor sodi tudi Slovenija, govorimo vedno o znanstveno utemeljeni medicini. In zavezanost medicini, ki je utemeljena z znanstvenimi izsledki, ne pomeni zgolj neke fraze, pač pa pomeni seveda veliko stvari. Med drugim tudi tega, da smo zdravniki tekom svojega izobraževanja in kontinuiranega usposabljanja razvili veščine, da znamo ločiti, bi rekel, tisto, kar je znanstveno utemeljeno in tisto, kar je neka fabrikacija določenih znanstvenih izsledkov. In na to je profesor Ihan že opozoril.
ob tem, ko smo, ko smo kritični do, bi rekel, nekih mnenj, ki odstopajo od splošnih priporočil zdravniške stroke, seveda nikakor to ne pomeni, da bi bili pravzaprav omejujoči do tega, da lahko kdorkoli, zlasti pa strokovnjak, v javnosti svoje mnenje tudi izrazi. Pač pa smo zavezani k temu, da vsakega takega posameznika seveda opozorimo tudi na tisti vidik, ki gre mimo neke same skeptične podlage, bi rekel, razumevanja določene problematike. Kajti mi vemo, da sam izraz skepsa, skepticizem izhaja iz neke osnovne grške besede, ki ne pomeni dvom, ampak v resnici tehtanje, premišljevanje, pozorno opazovanje. In kar je vloga akademije v medicini, je to, pravzaprav vse svoje člane, torej tudi člane zdravniškega poklica, nauči na ta način razmišljati in razumeti znanstvene izsledke. In v tem duhu je izjemno pomembno, da zdravniška stroka omogoči našim kolegom, da to vrstne in bi rekel tudi druge dvome podelijo najprej znotraj strokovnih krogov in šele potem, ukolikor odgovorov res ni ali pa obstaja nek kolektivni dvom o določenem postopku, to ne nazadnje podelijo tudi z javnostjo. Namreč gre za to, da je nastopanje v javnosti, ne glede na to, da nam sodobne tehnologije dan danes pravzaprav nudijo neslutene možnosti komunikacije in vpliva na javnost, da je to ne nazadnje neke vrste osebna odgovornost, v primeru zdravnikov seveda etična odgovornost. In z tega zornega kota bi vam sam pokazal, če dovolite, vsaj v kliničnem centru smo, torej host ne dovoli, da še ram screen, vsaj v kliničnem centru smo, a lahko? Ja, čakajte, moram jaz pa ven. No, dobro, bom pa samo povedal, skratka, oblikovali smo že tekom prvega vala epidemije, zato ker smo se seveda ves čas nekako tudi bali, kaj nam lahko tak val prinese. Takrat cunamija ni bilo, zdaj se nam obeta. Strokovno-etična priporočila, ki so bila prav specifično pripravljena ob pandemiji okužbe z virusom SARS-CoV-2, ki ta strokovna priporočila lahko najde, kdorkoli hoče najti na spletni strani kliničnega centra. In med drugim v več, sestavljena so iz več poglavi in v enem izmed teh poglavi boste našli tudi odgovornost zdravstvenih delavcev. In seveda posebej opozarjamo, da je potrebno pri komunikaciji z javnostmi pravzaprav kar največji meri upoštevati to, o čemer sem govoril, torej spoštovanje znanstveno utemeljenih izsledkov in zaključkov in preden seveda podelimo dvom ali skepso v katerega koli od njih, je to smotrno poiskati pravzaprav odgovore pri kolegih, ki se na to bolj spoznajo in to je pravzaprav bilo bistvo tega, kar je povedal dr. Ihan. Samo še dva, tri stavke. V resnici znanost, če govorimo torej o medicini, ki temelji na znanstvenih izsledkih in vedoč, da znanost sui generis temelji na dvomu, seveda ne moremo a priori zavreči tega, da lahko nekdo dvomi, da izraža pravzaprav tudi drugačne poglede, vendar se mora zavedati širše razsežnosti in bi rekel potencialno družbene škodljivosti takih nastopov v javnosti. In pri tem seveda je odgovornost zdravniške stroke in zdravniških organizacij, ne nazadnje zdravstvenih ustanov, mimo vladnih inštitucij, da seveda to vrstnim dvomom omogoči pravzaprav soočenje kritičnega mnenja. Eno je na primer ta platforma, drugo je
recimo transparentnost pri pravzaprav vseh ukrepih. In jaz osebno moram reči, da seveda pri nas, ko smo sorazmerno majhna skupnost, doktor Ihanjo je implicitno opredelil kot eno ruralno skupnost pač nekje sredi pravzaprav centralne Evrope, da pa vendar le premoremo neko, pa naj kdo vrže kamen vame, akademsko elito, ki zna tudi na take dileme odgovoriti. In osebno mislim, da glede na to, da smo sorazmerno majhna skupnost, obvladljiva, ki ji vidimo iz enega na drugi konec, pravzaprav s prostim očesom, da bi to morala biti komparativna prednost, torej da bi zmogli pravzaprav to vrstna kritična razmišljanja predelati, prebaviti in jih pravzaprav izpljuniti, preden imajo škodljive učinke, torej toksične učinke. Hvala. Hvala lepa. Jaz bi mogoče samo menila, da sem vam nastavila opcijo, da lahko delite ekran, če želite. Ok. Ja, še vedno piše disabled. Enable. Ni problem. Ok, no, sej, jaz sem s tem pravzaprav ta uvod končal. Mogoče sam tri misli, torej okvir, zgodovinski čas je poseben, znanost res temelji na dvomu, ampak zdravniška etika nosi sabo seveda tako osebno, kot seveda družbeno odgovornost in to je nekaj, kar nam mogoče umanjka. Seveda nihče od nas pa ni vse mogočen in nima odgovora na vse vprašanja in to je v nekem drugem intervjuju profesor Ihan lepo povedal. Torej, če se lotiš komunikacije z javnostmi na dovolj ponižen način, priznavši, da pravzaprav nimaš odgovorov na vse vprašanje, mogoče vse lažje. Hvala. Najlepša hvala. Besedo pa predajam profesorju doktorju Davidu Božidarju Vodušču, glavnemu tajniku Slovenske medicinske akademije, ki nas bo seznanil s temeljni izhodišči in odgovornostmi zdravnika pri opravljanju klinične rutine in osveščanju javnosti o zdravem načinu življenja. Izvolite. Lepo zdrav vsem. Na nek način je bilo pravzaprav že vse izrečeno. Osnovna pobuda za to naše srečanje je bila pravzaprav neka zgroženost ob nastopu nekaterih kolegov in ob umankanju drugih protistališč smo rekli, mora Slovenska medicinska akademija nekaj reči. Ne začnem z dvemi razkriti glede sebe, torej maske nimam podobno kot tisti, ki jih vidim drugi predvidoma zato, ker sedimo v svojih delovnih sobah sami. Drugo razkritje pa, da se cepim proti gripi že vsa leta nazaj, kar se spomnim in tudi leto sem to že opravil. Kar se tiče mojega sporočila, bo kratko, ker je bilo kot rečeno, pravzaprav v osnovi že vse rečeno. Najprej bom rekel, da gre pri delovanju zdravnika poenostavno rečeno za delovanje v treh ravneh, kar se tiče njegove odgovornosti. Prva odgovornost seveda je za večino nas zdravnikov proti našim bolnikom, kjer moramo nastopati preko treh osnovnih izhodiščih. Prva je strokovnost, kolega Fras je omenil z dokazi podprto medicino, druga je empatija, tretja je pa vedno se zavedati starodavnega načela zdravništva. Najprej ne škodovati, torej predvsem ne škodovati, primum in nocere. Ljudje smo taki, da v situaciji, ki se nam izkazuje problem, enostavno pričakujemo, da se bo nekaj zgodilo. Nekaj se mora narediti. Ampak ta nekaj se mora narediti vse prevečkrat nazadnje pripelje v škodo. To sam mislim kot kratko razlago, zakaj je ta primum in nocere v medicini tako pomembno. Poleg tega odnosa do individualnega, do svojega bolnika, je zdravnik vedno znova izpostavljen tudi odnosu do družbe. In v družbi je seveda odgovornost zdravnika za javno izjavljanje izredno pomembna. In tukaj bi rekel, da se predvsem moramo zavedati tega, da smo zdravniki vendarle
osveščeni predvsem o svojem manjšem področju in da ni, da bi kar tako otresali o medicini nasploh. Kolega Ihanja lepo povedal, da je bilo morda 5-6 ljudi, ki so se poglobljeno s tem področjem ukvarjali, potem se pa kar naenkrat zdi, da ima skoraj vsak nekaj o tem zapovedati. Pri odnosu do družbe bi ponovo eno metaforo, ki sem jo nedavno v podobni diskusiji izrekel, kako neodgovorno je izrekati neke lastne dobre ideje, ki so nam prišle kar naenkrat v glavo v neki krizni situaciji. Pomislite na tisto staro zgodbo o humoristu, ki sredi polne temne kinodvorane, kjer morda se še en grozen film predvaja, zakriči gori in potem povzroči poškodbe in smrt ene ali dveh, ki so poteptani, ko ljudje drvijo proti ozkim izhodom. Krizne situacije zahtevajo posebno odgovornost od nas in od zdravnikov. Krizna zdravstvena situacija zahteva posebno odgovornost, ne pa neko trkanje na prsi glede svobode govora. Potem je že, ne bom nadaljeval, ustrezno povedal fraz. Zadnja dimenzija odgovornosti zdravnika je kolegialna odgovornost do zdravniškega občestva. Večkrat se v tem primeru ne vedno pozitivno izjavlja o nekem cehu, ampak ta ceh je v pozitivnem smislu, saj skrbi, da so člani ustrezni glede vseh aspektov, atributov, ki jih naj zdravnik ima in ga upozori, kadar se tega ne drži. Če pek, ki peče prelahke žemlje, dela sramoto celemu pekarstvu, podobno zdravnik, ki trosi neumnosti, dela sramoto celemu zdravništvu, predvsem pa, seveda, kar je bolj pomembno, spravlja družbo v dvom o zaznanostjo podprti medicini. S tem več ali manj lahko končam, pa rečem, da Lečevlje sodi naj Kopitar, torej dajmo možnost kolegu Ihanu in še drugim, ki se na to res poznajo, da preko spletne strani odgovarjajo kolegom, ki imajo dvome, ker jih pač vsi občasno imamo ali pa naletimo na njih, ko smo soočeni s kakšno trditvijo. Dajmo v tem okviru reševati strokovna vprašanja in skušati oblikovati potem neka stališča, če se zdi to potrebno, da z njimi tudi soočimo javnost. In na koncu naj še, kar je bolj lastno mnenje, seveda moramo biti ponižni, medicina kot celota. Mi nismo tisti, ki diktiramo družbi, kaj bo družba naredila. V končni fazi seveda je družba tista, ki odloča. Mi samo skušamo z znanostjo podprtimi dejstvi korektno, verodostojno družbi poročati, kako stvari so. In če ta družba v nas zaupa, ker si tega zaupanja nismo zapravili, potem seveda naša stališča lahko pomenijo odločilen preobrat o tem, kako družba nek problem doživlja in kako se z njim sooča. Hvala lepa. Hvala. Če smem nadaljevati, torej dve stvari bi izpostavil. Ta konferenca upam, da je izvenela z dokaj enotnimi sporočili, kaj ti slišati je bilo vsaj v zadnjem času s strani nekaterih medijev, da se pa stroka ne izjasni, da nismo enotni in tako dalje. Jaz mislim, da je to sporočilo bilo dokaj enotno. Kot drugo, nastopanje v medijih zdravnikov. Zdravnikovo poslanstvo je tudi edukacija in skrb za zdravje celotnega naroda. In vsakim nastopom v javnem mediju ti sporočaš in educiraš
ljudi, kako živeti, kako se zdravo obnašati. In v tem primeru, ko gre za COVID, so ta sporočila glede preventivnih ukrepov še kako pomembna. In zato je odgovornost zdravnika. Odgovornost zdravnika je, da dejansko sporoča objektivno preverjene resnice in ne tisto, kar on misli, da je najbolj prav po njegovi oceni za, tudi v interesu nekih zavarovanja, nekih lastnih interesov. Zdaj pa predajamo besedo predstavnikom medijev, vprašanja. Lahko dvignete roko, lahko v chat napišete, če je kakšno vprašanje novinarsko. Ja, če bi lahko, ker jaz mogoče začela iz Pop TV-ja 24 ur Nika Kunaver. Veliko se govori o vlogi medijev pri informiranju ljudi, da so v bistvu mediji nek ključen in glavni vir informacij. Kaj vi pravite o tem? Kaj je vloga medijev ta trenutek pri osveščanju ljudi in obveščanju o COVID-krizi? Smem jaz dodati, namreč mediji imate, kot sem že dvakrat povedal, izjemno pomembno vlogo. Ljudje vas poslušajo, večinoma tudi verjamejo. Pomembno pa je, kakšne sogovornike oziroma govornike izbirate. Kajti nikakor ni prav, da se daje prednost tistim nevernim Tomažem v primeru COVID-a, ki poskušajo dezinformirati javnost in dejansko tudi postavlja pod vprašaj vse te preventivne ukrepe, kar ima lahko usodne posledice. Prepričan sem, da je prav to širjenje nekih dezinformacij med drugim, ne edino pripomoglo k ponovnem izbruhu epidemije, kot jo imamo zdaj. Pa lahko, okay, bolj konkretno povemo, ne vem, kateri so tisti mediji, ki jim recimo vi zaupate, ali pa ne vem, kako in na kakšen način naj izberejo med mediji ljudje, da bodo dobili res relevantne podatke. Vem, da je mogoče težko takole čez palec reči za vse, ampak verjetno so neki mediji, ki tudi pri vas imajo neko zaupanje. Če smem še na to odgovor, gledajte, globalno medijem jaz osebno zaupam in večina sporočil je absolutno pozitivnih in temeljijo na preverjenih dejstvih. Se pa pojavijo kdaj pa kdaj tudi dezinformacije na nekaterih medijih in ne bi želeli recimo, da se ponovijo razne zgodbe. Bom čisto konkretno povedal, kot je bila tista tarča, ko sta se soočila dva predstavnika stroke in kolega, ki je celo na lastni koži prebolel COVID. Po drugi strani je bila teža tisti, ki so dvomili v resnost COVID-a, enako predstavljena kot pač ti, ki imajo znanje in izkušnje s COVID-om. Hvala. Če smem mogoče samo še tukaj dodati, jaz mislim, da je težko s prstom pokazati na nek izrecno na določen medij, ki bi bil izrazito v smislu dezinformacij prevladujoč. Tisto, kar bi želel opozoriti, pa je prav enako, kot velja za zdravnike, jaz mislim, da velja tudi za novinarje. Slediti resnici in preverjati vir informacij, seveda verodostojnost sogovornika, če hočete, in primarne vire. Torej, kadar vam nek sogovornik, vsaj tako jaz v življenju funkcioniram, pove neke zelo neverjetne stvari, je običajno, da se vpraša za vir, torej, na kateri osnovi je ta informacija bila sproducirana. Če pa tega vira ne navede, pa ga je novinar po mojem dolžan vedno sam preveriti. Tako jaz gledam na novinarstvo in na vse pravzaprav stroke, zlasti tiste, ki imajo velik pomen v smislu javnega vpliva. In to je po mojem lahko očitek, kdaj, ker praktično v vsakem mediju se določene rumene informacije pojavijo. Jaz mislim, da bi morali biti do tega zelo kritični in netolerantni.
torej ničelna toleranca do senzacionalističnih rumenih informacij. Ja, če smem jaz tole komentirati malo tole vprašanje v zvezi z novinarji in novinarstvom, je rekel takole, a ne, mediji, ja, naloga medijev je, da javnost obveščajo o vseh stvarih, ki se dogajajo, bodi si v politiki, bodi si v stroki, bodi si v javnosti, pa naj si bodo že pozitivne ali negativne. Tisto, kar je v konkretnem primeru epidemije in tega, zaradi česar se mi danes tule pogovarjamo, pomembno, pa je, da se strokovne informacije preverijo, tako kot so kolegi rekli, preden se objavijo. Pričemer pa vem, da so za medije zanimive tudi obratne informacije, se pravi informacije kolegov, ki v to ne verjamejo, ker take stvari se pa dobro berejo. In seveda za medije je pomembno tudi to, da jih čim več ljudi prebere tisto, kar napišejo in kar izide in kar morajo na zadnje tudi prodati. Ampak smisel vašega vprašanja vidim v tem, da vidim v neki želji, da bi tudi medije presojali objektivno, pravično, to tisto, kar si pravzaprav tudi zdravstvo želi, da bi v epidemiji vse informacije, ki lahko veliko škode naredijo, kot vidimo, pravično presojali tudi mediji. Hvala. Še vprašanje, komentarji? Mogoče kakšno vprašanje? Jaz bi potem, če smem izkoristiti, no, če noben drugi ne vpraša, ker imamo glih strokovnjake tudi pač tukaj nabrane, če smem dovoliti tudi nekaj strokovnih vprašanj. Najprej prvo, ne, raziskovalci Imperial College v Londonu so ugotovili, da raven protiteles in imunosti po okužbi zelo hitro upadata. Da pri večini raziskovalcev sta upadli v 2 do 3 mesecih, nekoliko dlje so imeli protitelesa le zdravstveni delavci, kar naj bi bila po njihova posledica redne izpostavljenosti virusa. Kakšna je ta popotnica za sam in razvoj cepiva in tudi samo epidemijo v naslednjih mesecih? Kaj pravite? Je z nami še profesor Ihan? Ja, še, ja. To pravzaprav ni zelo odločilno, ker precej očitno je, da protitelesa, ki nastanejo, predvsem ščistijo virus iz sluznic, to, da postane človek negativen iz pozitivnega. Ne? Takrat, ko se protitelesa pojavijo, takrat se test negativizira. PCR, govorimo o brisu, nosno-žrelnem brisu in PCR-ju. Ampak medtem, ko je sama preprečitev nastanka COVID-a tega hujšega, je pa predvsem odvisno od te limfocitov. In, tako da samo dejstvo, da protitelesa upadajo, še ni zelo slaba novica, kar se cepiva tiče. Zelo slaba novica, kar se cepiva tiče, je, če se bo začel najdevati paciente, ki so v spomladanskem valu preboleli COVID, če se bo začel zdaj jeseni te iste paciente najdevati spet z COVID-om. Se pravi, ne pozitivne, to ne bi bilo nič hudega, ampak s COVID-om. To bi bila pa katastrofalna novica, kar se cepiva tiče. Ampak načeloma se kar protitelestike je res tedemo tako, da naj bi po nekaj mesecih, 3 do 5 mesecih se nivo pomembno znižal. Ja, protitelesa hitro upadajo, to smo opazili že zdavnej, se pravi, ker spremljamo bolnike. Sem nekako računamo, nekako se računa, da protitelesa niso tisti glavni faktor, ki zavre bolezen. Zato pravzaprav to dejstvo ni neko posebno, se ne zdi posebno usodno, kar se perspektive cepljenja tiče. Ja. Še kakšen komentar, vprašanje, prosim.
Ja, eno vprašanje STA. Strokovnjaki ste se s to novinarsko konferenco nekako obrnili na javnost. Povedali ste, da forum znotraj stroke deluje že od pomladi, na katerem odgovarjate na vprašanja zdravnikov. Zanima me, zakaj ne rešite tega problema zavajajočih izjav zdravnikov znotraj stroke oziroma zakaj zbornica ne odreagira? Kar tiče foruma, bo profesor Ihan povedal, je bil glih kar formiran, mislim, da pred enim tednom, tako da akademija je prepoznala potrebo po tem forumu, da se čim več objektivnih informacij plasira, zato je na pobudo profesor Ihana, ki ga je tudi pripravo bila zadeva stavljena. Zdaj pa profesor Ihan, te slišimo? Ja. Kot se je že v svojem monologu na začetku povedal, da je ena od stvari, ki me je izrazito presenetila, bila to, da so se pravzaprav nekako prenehale nekako reakcije zbornice na neke trditve, ki bi še pred dvema letoma doživele reakcije. In to si to in nisem dosti razmišljal, da bi vedel, zakaj je to, ampak morda enostavno je epidemija tako kaotično stanje in je postalo skoraj brezupno, kar se tiče sklicevanja komisij in ne vem, jaz ne znam tega odgovoriti. Nisem v vodstvu zbornice, tako da mi to mislim pa, da bi bilo potrebno nekaj narediti v tem smislu. Mi se tole pogovarjamo zdaj na nivoju, bolj na zdravniškem nivoju, ampak o problemu, kako javnosti predstaviti zavajajoče novice, ki jih tudi zdravniki širijo. Problem je v tem, kako ljudem povedati tako, da bodo verjeli stroki in tistemu, kar je res. Ne pa tistemu, kar ni res. In zato seveda je to, kar je profesor Ihan povedal, zdravniška zbornica bi tukaj v tem primeru, če bi odreagirala tako, kot je on pričakoval in bil razočaran, bi seveda naredila svojo dolžnost. Ampak, kot sem omenil, za javnost bi bilo pomembno tudi, da ko se recimo trdi neka stvar, ki ni resnična, do nekem področju, za katerega imamo v Sloveniji tudi tako imenovani razširen strokovni kolegi, da tudi ta v imenu cele stroke in tistega področja, za katerega je odgovoren, javnost obvesti na razumljiv način o tem, kaj je res in kaj ni res. Ja. Mislim, da je bilo še eno vprašanje. Slovenci... Lahko še jaz, Tanja Dominko, Radio Ognjišče. Glede na to, da je zdaj odločitev nekako, da bo bolj malo testov opravljenih, ker laboratoriji ne zmorejo, me zanima primerjava med temi testi, ki se zdaj opravljajo in kolagenskimi, kakšna bi bila torej razlika, slišali smo, da so manj zanesljivi in kako gledate na to odločitev. In morda tudi, kako je skužnost vseh teh, ki zdaj prebolevajo COVID, kako naj ravnajo, ko se izteče ta karantena. Profesor Ihan. Ja, zdaj, za kakšne teste nisem razumel. Ste rekli, da se bodo PCR testi nekako, da se malo... Profesorica... Kako je zanesljivo... Bojana Beović je omenila sinoči za TV Slovenija, da naj bi prešli na drugačne teste. Aha, mislite, antigenske teste, ne? Antigenski, ja, se upravičujem. To nisem razumel, se mi je zdaj, da se nekaj drugega rekli. Ne sem. Ja, torej, antigenski testi so testi, ki so mnogo bolj hitri, ne, se pravi, z... PCR testi dokazujemo nukleinsko kislino, kar rabi določeno proceduro in pa laboratorij, medtem ko so antigenski testi pa narejeni tako, kot so recimo za nosečnost testi, se pravi, temeljijo na protitelesih, ki so na takih lističih,
in potem, če so virusni proteini prisotni v slini, je test potem pozitiven. Zdaj, ti testi so bili najprej zelo neprimerljivi z PCR-jem, čeprav imeli so veliko manjšo občutljivost, z drugimi besedami to pomeni, da ko je, če je mu človek ogromno, se pravi, če je mu človek na začetku okužbe ogromno količino virusa, sta oba testa pokazala pozitivno, takoj, če je bila ta količina virusa manjša, je bil PCR pozitiven, medtem ko antigenski test ni bil več pozitiven, zato ker je imel slabšo občutljivost. In to do neke mere velja še zdaj, tako da če se testira bolnike, se pravi ljudi, ki imajo že klinične znake, potem so ti najnovejši antigenski testi v enaki meri pozitivni kot PCR. Ampak seveda, to so bolniki, ki imajo veliko virusa. So pa recimo antigenski testi manj občutljivi, kadar se testira ljudi, ki imajo manjšo količino virusa. Tam pa recimo, če bi testirali vse zaposlene, ki grejo delati v bolnico ali pa v tovarno, bi jih lahko vsak dan testirali z antigenskimi testi. Zakaj bi jih lahko? Zato, ker ta test se lahko naredi v 5 minutah, ne pa, da se čaka rezultat, ko človek že gre nazaj iz službe. Se pravi, te testi so fini, ker se takoj naredijo, rezultat je takoj. In pa zelo pocen, ti testi so, cena je tam nekje med 5 pa med 10 evri, kar pomeni, da so 10-krat cenejši vsaj od PCR-jev. Tako da se ogromno dela na tem, da se najde ta prava umestitev za antigenske teste, kar pomeni, da bodo služili temu, da bodo, recimo, da bodo ljudje, ki grejo delati v bolnico, zdravi, da bodo pacienti, ki pridejo v bolnico, zares negativni. Vendar je te scheme, glede na slabšo občutljivost teh testov, vendar je potrebno zelo natančno dodelati. Namreč treba je vedeti, kaj test ponuja in kakšne so nevarnosti, glede na to, da vemo, da je test manj občutljiv. In zaradi tega imamo epidemiološke situacije, ko se take nekoliko manj občutljive teste lahko uporabi, in imamo situacije, ko pa ni za tvegati, da se to lahko uporabi. Še kakšno vprašanje, komentar? Mogoče še to, glede prebolevanja bolnikov s COVID-19. Kako naj ravnajo zdaj, če se izteče 10 dni, pa še vedno čutijo simptome, ali naj ravnajo previdno, naj ostanejo doma, ali kako naprej? Ja, simptomi, nažalost, kot kaže, so lahko zelo dolgotrajni. Ampak nekako pravilo je, da 10 dni po, če bolezen ni hud COVID, se pravi, če je ta blažja oblika COVID-a, potem 10 dni po pozitivnem testu človek ni več kužen, s tem, da mora miniti vsaj 2 dni vmes, vsaj 2 dni po koncu teh 10 dni mora biti človek brez vročine. Kar pomeni, če je 10. dan ima vročino, je treba počakati na konc vročine plus 2 dni. Je to razumljivo? Ja, hvala lepa. Ja. Medtem ko, če gre pa za težjo obliko COVID-a, to pomeni, da je
da je mogel iti bolnik v bolnico in imeti kisik, pa iz teh deset, pa ne velja 10 dni, ampak 20 dni. Plus tisto, kar sem govoril o vročini. Hvala. Imamo še koga? Ja, tukaj je Vitalij Skošek, a misliš te? Ja, slišimo. Ja, spoštovani kolegi, jaz nažalost čist na koncu zdajle se vam pridružila, ker je informacija o tem srečanju prišla do mene šele zdaj. In zelo pozdravljam in akademijo, da se je lotila in odpira ta vprašanja. Mi tukaj na Nacionalnem inštitutu za javno zdravje se zavedamo pomena komunikacije znotraj stroke, predvsem pa tudi z javnostjo. In tukaj bi jaz v razmislek dala, kako bi lahko bolj sodelovali in bolj dorekli to komunikacijo, ki je vsekakor v tem trenutku ocenjujem slaba. Ljudje so ne samo bombardirali z številnimi strokovnimi informacijami, ki jih begajo, ki jih ne razumejo, te informacije so kontradiktorni, ampak tudi v tem smislu, da Svetovna zdravstvena organizacija poudarja, da gre za sindemijo, da ni to zgolj epidemija, ampak da je v bistvu treba gledati biopsihosocialni ta pristop, da je poleg teh medicinskih vseh elementov, ki jih moramo skomunicirati, ravno zdaj tudi trenutek, da damo ljudje informacijo o pomenu zdravega načina življenja, o nenalezljivih kroničnih bolezni, kako ohranjati, kako obravnavati duševne stiske, kajti sledila bo tudi gospodarska kriza in vse, kar prinese na nek način z njo. Tako da jaz bi vljudno prosila posnetek, kontakt, če upam, da je posnet ta dogodek, kontakt in pač neko prošnjo za nadaljno sodelovanje, ker mislim, da je to veliki izziv in odgovornost, ki ga imamo vsi zdravniki in tudi širše in mislim, da bi v tem krogu lahko dobili zelo dragoceno pomoč, kako to komunikacijo izboljšati. Hvala lepa. Mislim, da se v naši akademiji tega še kako zavedamo, zato smo organizirali že kar nekaj okroglih misij tiskovnih konferenc o splošnih problemih našega zdravstva in bomo nadaljevali seveda z roko v roki z mediji. Verjamem, da če nam boste mediji pomagali, da se širijo strokovno preverjene resnice, da bomo uspeli tudi v tej epidemiji, ki jo doživljamo. Kaj? Očitno smo izčrpali vprašanja, poste še vi, gospa. Če ne pa, hvala za udeležbo, res sem vesel, vesel sem, da ste se v tolikšnem številu odzvali. Našemu povabilo kar dokazuje, da vam ni vse eno in kot sem že povedal, verjamem, vaš glas je pomemben in če nam boste pomagali pri širjenju objektivnih informacij, bomo uspešni. Hvala lepa. Najlepša hvala vsem. Srečno.